Gal Gliver ob pomoči ostalih fantov je uspel pravzaprav v zadnjem dnevu obrniti situacijo, se prid relativno težke etape. Sicer ne prav dolgi klanci, ampak na koncu izjemno zahtevna dirka s kratkimi vzponi, ki so si sledili. In prav zadnji dan v zadnji etapi, glede na to, da je bil vedno z najboljšimi, sicer ni zmagal etape, ampak je pa dirko osvojil v skupnem seštevku, kar je seveda presežek sam po sebi. To je prva pomembna zmaga etapne dirke za pokal narodov po Tadeju Pogačarju.